Dober dan. Bom kar jaz sam povedal, ali boste kaj vprašali? No, pogovor smo imeli s predsednikom, pogovorili smo se seveda o podpori vlade oziroma o mandatarju in o koaliciji in kot predstavniki italijanske in mađarske narodne skupnosti nekako se strinjamo že od samega začetka, še preden smo bili izvoljeni v parlamenta, da bomo podpirali mandatarja oziroma to, kar bo predlagan za predsednika vlade Republike Slovenije, ker ne želimo se opredeliti politično, torej stojimo za tem, da bomo sodelovali s koalicijo in z vlado, ki bo seveda prevzela vodenje naše države za dobrobit vseh naših državljank in državljanov. Seveda ob tem, da pričakujemo, da predsednik bodoče vlade in koalicija bo seveda tudi podpirala to, kar so naše točke programa in to, kar je naš, v bistvu naše ne želje, ampak potrebe po tem, da uresničujemo in varujemo to, kar že Ustava Republike Slovenije in vsi zakoni Republike Slovenije obravnavajo na nivoju narodnih skupnosti. Evo, to je to. Torej, kateri koli kandidat bo državni zbor za mandatarja, da ste dali glas za, če bo je tako. Mi nismo opredeljeni politično, ampak seveda stojimo za tem, da bomo podpirali vlado. Ne? Seveda težko je biti jeziček na tehnici. V tistem primeru bo treba res poglobiti pogovore in se dogovoriti, kako in kaj, ker mnenja smo seveda, da država potrebuje močno večino, ker v tem trenutku ne vem, koliko je seveda to za pričakovati, ker vemo, poznamo situacijo. Ampak želeli bi seveda, da bi bilo najmanj 50 poslancev v koaliciji in da bi naša država imela eno močno koalicijo. Ukolikor bi mi dva seveda predstavljala 45 ali pa 46 poslanec, ki bi seveda podpiral vlado, to je bilo seveda težko in tega si ne bi želeli. Ne. Ampak ukolikor bomo prišli do te situacije, bomo seveda morali se pogovarjati in videti realno, kakšne možnosti in kakšen rizik tudi to predstavlja. Ja. Hvala. Še za kratko. Lep pozdrav tudi z moje strani. Torej, gospod Žiža je dejansko že povedal na eno skupno stališče, tako kot sva že, je kot tudi povedal, sva nekako vedno zagovarjala to stališče, da predstavnika narodnih skupnosti naj bi bila, koliko se le da v teh političnih vodah, neutralna, torej nimava, bom rekel, predispozicije, da bi podprla katerega koli izmed morebitnih mandatarjev, ampak sva tudi gospodu predsedniku države pač povedala, da želiva podpreti tistega mandatarja, ki bo imel večino v izmed poslanskih skupin, zato tudi do nadaljnjih usklajevanj z nama dvema v petek, če bo do tega prišlo, ne bo prišlo, ker najino stališče je, kar se tega tiče, jasno. Tako kot je gospod Žiža povedal, če bo pa prišlo dejansko do tega, da bi bila jeziček na tehnici, potem pa bomo vsekakor prisluhnila obem, oziroma če bo več kandidatom in se potem na osnovi tega odločila. Ampak želel bi še enkrat poudariti, da najina želja je, da bi kakršna koli koalicija že bo imela potrebno večino brez najinih glasov. Hvala lepa.